Ja, hvala za besedo pa za pozornost. Kot rečeno, se knjiga osredotoča zlasti na novejšo zgodovino in obravnava vilo Bled kot eno Titovih vladnih vil, torej kot eno od njegovih uradnih rezidenc. Ob tem pa predstavlja tudi njeno nekoliko manj znano, recimo, predzgodovino, ki se je začela že v 80-ih letih 19. stoletja, ko je bil na posestvu ob jezeru po naročilu kneza Ernesta Vintišgrätza zgrajen njegov letni dvorec. Zdaj, od takrat pa do danes je posest zamenjala vrsto lastnikov, tako kot je omenila že Agata, jo je v 1920-ih odkupil kralj Aleksander I. Karadžorđević, ki si je tukaj uredil svoj počitniški dvorec, ki ga je tudi ustrezno preimenoval v Suvobor. Tukaj je skupaj svojo družino zelo pogosto letoval, med drugim je bil Suvobor tudi kraj, oziroma lokacija rojstva njegovega najmlajšega sina, princa Andreja. Obenem pa je dvorec postal tudi prizorišče zelo pomembnih političnih dogodkov, ki pa so seveda zahtevali tudi nekoliko višjo mero reprezentančne arhitekture. Zaradi tega so se zelo kmalo odločili za postavitev nove palače. Naloga je bila najprej zaupana Jožetu Plečniku, ki je tudi izdelal načrte, ki so jih začeli tudi izvajati, ampak je njihovo izvedbo prekinil atentat na njihovega naročnika, na kralja Aleksandra. Vdova Marija pa je Plečnika zelo hitro zamenjala, oziroma takoj praktično zamenjala za svojim priljubljenim arhitektom Rajkom Tatičem, ki je potem leta 1939 začel postavljati arhitekturo, ki jo v večji meri ohranjena še danes. Njeno povsem dokončno, torej, tudi ta ni bila povsem zaključena, ker so načrte zopet nekako preprečile, so šle na skriž družbeno-politične spremembe, in sicer v času okupacije med drugo svetovno vojno, je namreč okupator določil Bled kot najjužnejše letovišče svoje države in tu, torej v nekdanjem dvorcu Suvobor, namerava urediti hotel. Zelo kmalo so se tudi te načrti spremenili in leta 1945, torej v novi državi, se je nova oblast dokončno odločila, da na te nacionalizirane posesti uredi vladno vilo. Za preureditvi so sodelovali vodilni umetniki povojnega časa. Naloga preureditve in novogradenj na področju arhitekture je bila zaupana arhitektu Vinku Glancu, ki je torej ob preureditvi tega glavnega kompleksa postavil še vrsto pomožnih arhitektur, predvsem torej najznamenitejša paviljona, eden je cvetlični paviljon tik ob vili, drugi pa paviljon Belvedere, ki je dvignen na vzpetino, torej nasproti Blejskega gradu. K sodelovanju pa so pritegnili tudi vodilne likovne umetnike. Največjo nalogo je opravil slikar Slavko Pengov, ki so mu bila prav tako kasneje zaupana skoraj da vsa podobna pomembna državna naročila. Naslikal je veliko fresko v glavni dvorani vile in ustvaril tudi mozaik v paviljonu Belvedere. Sodelovala pa je tudi vrsta kiparjev, recimo Zdenko Kalin, Boris Kalin, Karel Putrih in preostali vodilni slovenski umetniki. Zdaj, prav tu je tudi težišče te publikacije, ki je v bistvu namenjena, je strokovna publikacija, ki je nekako namenjena najširšemu krogu bralcev in natančno predstavlja, atribuira, tudi interpretira umetniška dela. Zdaj, ob tem se osredotoča na njihovo vlogo znotraj te dekoracije arhitekture, zato ker je bila vila pomembno prizorišče visokih političnih, kulturnih in drugih dogodkov, sta namreč njena arhitektura in umetniška dekoracija tako rekoč oblikovali neko scenografijo ali pa recimo oder, na katerem so se vsi te politični dogodki odvijali in na ta način oblikovali oziroma prispevali k oblikovanju vizualne propagande države.